da vklopiš profisecure IQ4000, ko je prazno stanovanje. Ja. Ja, nekaj se v prostori premakne. Sproži se senzor za zaznavo spremembe gibanja. Gibanja. Alarm! Ja. Pol nekdo odpre okno ali pa vrata. Ja. Spremeni se v prostori tlak. Tlak. Sproži se senzor za zaznavo spremembe tlaka. Tlak. Alarm! Ja. Nenadoma se v prostori spremeni temperatura. Sproži se senzor za zaznavo spremembe temperature. In pol alarm. Kaj si kaj rekel? Ja. Alarm! Ja, Beno.